Lepo zdrav, sem Matej Kramar, direktor podjetja Reink, kjer skupaj z ekipo sodelavci sodelujemo na področju ove in ure širom Slovenije in tujine, že več let. Med številnimi drugimi projekti, katerih je delno sofinanciralo Ministrstvo za infrastrukturo in prostor, smo tudi na izobraževalnem zavodu v Puconcih izdelali objekt energetske sanacije. Natančneje bi vam rad predstavil osnovno šolo z vrtcem v Puconcih. Izmed ostalih osnovnih potreb energetske sanacije, kot je zamenjava stavbnega pohištva in izboljšanje toplotnega ovoja stavbe, izstopa predvsem integriranje energetskega prostora na biomaso, v našem primeru sekanci. To smo izvedli v obstoječe prostore kotlovnice, brez dodatno potrebnega gradbenega dovoljenja ali večjih gradbenih del. Sodobne tehnične rešitve in izdelki omogočajo skoraj da vsako implementacijo prostorenja v objekt. Zraven tega ima Slovenija lepo naravno danost, gost, katerega bi bilo škoda, da ga ne bi izkoristili. Dodatno smo se še posvetili hidravlični uravnoteženosti in regulaciji grelnih elementov z termostatskimi ventili. Izkoristili smo tudi odpadno toploto prezračevanja v skupnih prostorih in kuhinji z sodobno tehnologijo. Z navedenimi ukrepi se je zmanjšal letni strošek oskrbe z energijo za cirka 85% in porabo CO2 smo zmanjšali na nič. Menim, da je projekt lep primer donosnih, trajnostnih in okoljskih rešitev z oskrbo energije še posebej pri večjih objektih.